Farvani Violet, Veronika zdrava. Živjo. Te je mag že odčaral? Mag, bom rekla, da sem že kar lepo prijetno začarana v objemu maga. Mislim, da samo nadaljuje svojo čarovnijo in svojo drznost, če se lahko tako izrazim, z novim komadom, ja, obljuba se mu rače. Si pa mag tudi intenzivno predstavljala poleti na odreh. Ja, res je, res je. V bistvu sem se podala na svojo prvo tako manjšo turnejico s mojim bendom in je bilo res, res je bilo izpolnjujoče, zabavno, tako res noro. Razvijali smo se in skupaj in jaz kot umetnica in sem bila ful vesela, da pač sem se lahko predstavila na več odrih in pred več ljudmi, tako da je bilo res, res odlično. V novo glasbeno obdobje pa stopaš skladbo Obljuba. Ja, tako je. Kaj obljubljaš? Ja, obljubljam, da grem na vrh, tako tudi rečem v komadu in sicer komad se gre večinoma o tem, da malo direktno, malo indirektno spodbode kritike oziroma vse tiste, ki radi komentirajo, ki radi kritizirajo in recimo tudi v videospotu, ki sem ga posnela, sem za vzor vzela Marijo Antoaneto, to je bil skukaj ten navdih, glede na to, da so njej pripisali tisti citat, ne, let them eat cake, jaz sem potem to mogoče malo prenesla na kritike, ampak jih obenem tudi povabila, da ne glede na to, pač nekaj oni rečejo, jaz grem na vrh in sem jim povabila, pač da gre to z mano, ker je zmeri fajn, da se gre v družbi. Je to videti tudi v video podobi za skladbo? Tako je, res je. Video je res hudomušen, bom rekla. Glede na to pač, da je navdahnjen po Mariji Antoaneti, je tukaj zraven kar ene par hedonističnih elementov, humorističnih elementov. In bom rekla, da se odvrtita tudi dve sceni, ki sta skoraj da enaki si, ampak imata eno pomembno razliko in to je sicer uprizorila sem podajanje kritike na mal bolj aroganten način in kako se potem dogodi kritiku, potem ko svoje mnenje izreče nesramno. In pa drugo sceno, kjer ta kritik svoje mnenje poda dobronamerno, dobrosrčno in nakažem, da je potem to mnenje dosti krat ful lažje sprejeto tudi. Če povem po pravici, s tabo ne bi upal gost, ko imaš sabo lopato. Ja, najlepša hvala. Ne, ja. To je tudi ena scena, ne. V videospotu, tako da sem se kar orang lotila tega kritika, ja. Skladba je tu, kako razmišljaš naprej? Skladba je, prihaja tako kot prvi singel po mojem prejšnjem EP-u Mag in v bistvu otvarja to novo obdobje, ki se bo nenazadnje končalo tudi z izidom novega albuma. To bo slovensko-srbski album z naslovom Simboli, ki pride v naslednje leto. Bo pa sedaj v etru ta aktualna, zato Parvani Violet, Obljuba dela dolg? Absolutno. Hej, tukaj Parvani Violet in vi poslušate Radioaktivno. Ena obljuba vrti me v krogu razuma, čeprav je moja, za drugega očitna poguba. Ena pridiga, na krilih nje poletim, a za me resnična, pa vidim, da te izziva. Obljuba, gor, dol, bitch. Ti kličeš z novo prerobo, jaz vržem ti dol.
gledam sam na tvoje dobro. A res, potem si ti Bog in je svobodna volja. Ti je tukaj lažje razumet en na svet, če nimaš nič lepeta za reč. Zip, how does that sound? Hey, people just trying to tell me shit and I'm just like, oh, hang up, shut up. Na vrh, lahko gremo pa tudi skupaj, sam na vrh, sam na vrh, sam na vrh, sam na vrh.